Veliko čast mi je, da lahko posebej najavim prihod visokih gostov. Predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja in predsednika Republike Poljske Andrzeja Dude v spremstvu obeh predsednikov Državnega zbora in Državnega sveta, magister Dejana Židana in Alojza Kovšce. Šanovni panstvo, spoštovane gospe in gospodje, dovolite mi, da vas v imenu Državnega zbora in Državnega sveta, prvega in drugega doma slovenskega parlamenta, pozdravim na današnji svečani otvoritvi razstave o Emilu Koritku, mlademu poljskemu izgnancu, ki ga je slovenskim okoljem zbližala prav kultura. Boruta Pahorja. Odar je vaš. Szanowni Państwo, oddaję głos panu prezydentowi Republiki Słowenii, panu Borutowi Pahorowi. Proszę bardzo. Spoštovani gospod predsednik Republike Poljske, predsednik Državnega zbora, predsednik Državnega sveta, navzoče poslanke in poslanci Državnega zbora, obecni posłowie i z Zgromadzenia Narodowego, ekscelence, ich ekscelencje, naši ljubi otroci, nasze kochane dzieci, gospe in gospodje. Panie i panowie. Slovenci kulturi dolgujemo spoštovanje, saj se zavedamo njenega pomena za naš narodni razvoj. Słoweńcy jesteśmy winni naszej kulturze szacunek, dlatego że właśnie jej zawdzięczamy nasze istnienie, egzystencję. Kulturo nosimo v naših srcih, prav na poseben način. Smo edina nacija, ki kulturni praznik obeležujemo tudi kot državni praznik. Kulturę nosimy właściwie w naszych sercach. Jesteśmy mianowicie jedynym narodem, który święto kultury ogłosił świętem państwowym. Slovenci živimo s kulturo, ponosni smo, da nas je kot narod kultura močno oblikovala in da smo prek kulture oblikovali številna prijateljstva tudi z polskim narodom. Słoweńcy żyjemy z kulturą, dzięki kulturze zawarliśmy wiele przyjaźni. Kultura kształtowała nasz naród, naszych wielkich twórców i dzięki kulturze również nawiązujemy wielkie przyjaźnie, między innymi również z Polską. Prav zato smo danes tukaj, da počastimo mladega Poljaka Emila Koritka, ki je na slovenskih tleh našel ne le zatočišče, našel je prijatelje, s katerimi je stkal pomembne vezi, med njimi je bil tudi naš največji pesnik France Prešeren. Właśnie dlatego jesteśmy dzisiaj tutaj, aby uczcić pamięć polskiego emigranta Emila Korytki, który znalazł się tutaj w Słowenii i nawiązał przyjaźnie ze słoweńskimi przedstawicielami kultury, między innymi z naszym słynnym poetą Francem Prešernem.
Preko kulture je zbližal dva slovanska naroda, ki ju povezuje prijateljska vez tedaj in danes. Dzięki kulturze połączył dwa słowiańskie narody, polski i słoweński. I ta nić jest cały czas mocna do dziś. S ponosom lahko trdimo, da smo Poljaki in Slovenci, dva naroda, Poljska in Slovenija, dve državi, dva prijateljska naroda, dve prijateljski državi, ki jo povezuje močno gospodarstvo, kulturno, politično in vse drugo sodelovanje. Z dumą możemy powiedzieć, że Słoweńcy i Polacy, Polska i Słowenia, obydwa narody jesteśmy połączone ze sobą, nie łączy nas tylko kultura, ale również mocne związki gospodarcze, ekonomiczne i tak jest najlepiej. Vsi smo danes zelo počaščeni, da smo danes tukaj, da počastimo velike sinove naših dveh narodov, sinove, ki so nedvomno zaslužni za krepitev močne niti med našima narodoma in zdaj tudi državama, in posebej se mi zdi, da nam je v veliko čast, v veliko veselje iskreno, da je z nami tudi poljski predsednik, naš prijatelj in smem reči tudi moj dragi prijatelj. In zdaj, ko ga vabim besedi, vas prosim, da ga pospremimo z enim velikim in prisrčnim aplauzom. Proszę o wielkie oklaski dla niego. K besedi vabim še našega visokega gosta, predsednika Republike Poljske, gospoda Andrzeja Dudo. Izvolite. Wielce szanowny panie prezydencie, drogi Borucie, wielce szanowni panowie przewodniczący obydwu izb parlamentu, szanowni państwo ministrowie, szanowni państwo posłowie, członkowie parlamentu, wszyscy dostojni zebrani goście, droga młodzieży. Spoštovani gospod predsednik, dragi Borut, spoštovana gospoda predsednika Državnega zbora, Državnega sveta, spoštovani gospodje ministri, poslanci, visoki gostje, pa tudi naša mladež. Bardzo dziękuję i panu prezydentowi, i panom przewodniczącym, że w tym czasie, kiedy tutaj w Lublianie spotykamy się na szczycie państw Trójmorza, jest tutaj zarazem w tym budynku obecna ta niezwykle poruszająca dla mnie, powiedziałbym wręcz wzruszająca wystawa. Izredno sem vesel in hvaležen gospodu predsedniku ter obema gospodoma predsednikoma parlamenta, da se ob tej priložnosti, ko se začenja vrh pobude treh morij, srečujemo v stavbi ob odprtju te razstave, ki moram reči je zame pravzaprav zelo čustveno jo doživljam, vznemirljiva je. Wystawa, która w poruszający sposób pokazuje to, co najważniejsze w naszej wspólnej historii, przyjaźń i zrozumienie. Razstava, ki na zelo poveden in čustven način prikazuje to, kar je v obeh kulturah najpomembnejše, prijateljstvo ter razumevanje. A zarazem pokazuje los młodego Polaka, który urodził się w czasach, kiedy Polski nie było już na mapie Europy. Obenem pa prikazuje zgodbo usodo mladega Poljaka, ki je bil rojen na poljskem času, ko takrat ni obstajala na zemljevidu sveta. Który w tak piękny sposób swoim życiem zobrazował hasło, które zwykle stosujemy do walki, czy opisując walkę za wolność waszą i naszą, ale tak naprawdę tutaj ta wolność biegła poprzez kulturę. In je na čudovit način s svojim življenjem in s to razstavo je prikazano to, o čemer je upovedano v geslu za vaš in naš boj, vendar ne v smislu orožja, temveč prek kulture. Emil Korytko był człowiekiem bardzo młodym. Miał przecież niespełna 26 lat. Tyle tylko żył. To bil zelo mlad fant, ni doživel niti 26 let. A w tym przecież tak krótkim czasie swojego dorosłego życia walczył
o wyzwolenie Polski w powstaniu listopadowym, był prześladowany i zesłany. In v tem svojem kratkem obdobju, ko je kot odrasla oseba doživel marsikaj, bil je udeleženec novembrske vstaje, bil je iskan pred strani policije ter izgnan iz domovine. W jakimś sensie można powiedzieć, że miał szczęście, dlatego że walczył o wolność Polski na ziemiach, które były zajęte przez Austriaków, więc go zesłano do słonecznej Słowenii i pięknej, a nie walczył przeciwko caratowi rosyjskiemu, bo to by oznaczało dla niego wyrok Syberii. Namreč lahko rečemo, da je imel na nek način srečo. Poslan je bil prisiljeno v Slovenijo, kjer je bila avstrijska nadvlada na sončno stran, kjer je lahko deloval za polsko ponovno neodvisnost, se pa ni bojeval proti ruskemu carju, kjer bi zagotovo bil poslan na Sibirijo. Ale mogę z dumą powiedzieć, że mimo tego, że był człowiekiem tak młodym, to dzięki swojej wrażliwości dostrzegł piękno tej ziemi i piękno mieszkających tutaj ludzi, piękno ich kultury. In lahko z gotovostjo rečem, da je kljub svoji mladosti uspel zaznati in videl lepoto tako te dežele kot lepoto ljudi in kulture, v kateri je živel. Przyjaźnił się z Francem Prescherenem, wielkim poetą słoweńskim, i razem czerpali inspiracje ze swojej twórczości i ze swojej działalności. Prijateljeval je z največjim slovenskim pesnikom Francetom Prešernom in skupaj sta črpala iz vzajemne kulture in pomoči. Ale przede wszystkim był nie tylko poetą, był nie tylko, można powiedzieć dzisiaj, literatem, ale był człowiekiem, który niezwykle pokochał słoweńską kulturę, pokochał jej korzenie. Ni bil samo pesnik, danes bi rekli književnik, predvsem je bil človek, ki je vzljubil slovensko kulturo. Jest zatem jako także i dokumentarysta tej kultury, człowiek, który pracował, można powiedzieć, nad jej ocaleniem i pokazaniem, wielkim przyjacielem Słowenii. Je na nek način dokumentarist tega časa in kulture, s katerim je na svoj način pravzaprav ozdravljal tako te naše oba prostora ter tukajšnji svet. Jestem ogromnie wdzięczny panu prezydentowi, panom przewodniczącym za to, że właśnie takiego człowieka, który stanowi tak piękny przykład przyjaźni i współpracy pomiędzy naszymi narodami, tutaj w tym budynku wyeksponowali. Izredno sem hvaležen tako gospodu predsedniku republike kot obema predsednikoma državnega zbora, državnega sveta za postavitev tako izjemne in pomembne razstave, ki prikazuje prijateljstvo ter sodelovanje med obema narodoma. I na zakończenie, dziękując panu prezydentowi i panom przewodniczącym, chciałem też podziękować pani Marzenie Ewie Krajewskiej, która opracowała i przygotowała tę wystawę. In ob tej priložnosti se še enkrat zahvaljujem gospodu predsedniku države ter obema predsednikoma ter gospe avtorici razstave Marzeni Evi Krajewski, ki jo je pripravila. Jeszcze raz dziękuję, jestem bardzo dumny, że mogę tutaj być z państwem. Še enkrat najlepša hvala, zelo sem ponosen, da sem tukaj z vami. Dziękuję bardzo. Najlepša hvala, gospod predsednik. Sledi glasbena točka v izvedbi izjemne sopranistke Izabele Knjaž in v klavirski spremljavi Tadeja Horvata. Prisluhnili bomo skladbi poljskega skladatelja Stanislava Monjuške Pšošnička. Thank you.
Sedaj pa vabim za mikrofon profesor dr. Nikolaja Ježa, da nam ob tem 180. jubileju na kratko osvetli utrinke iz razstave in seveda iz življenja Emila Koritka. Izvolite. Spoštovani visoki gostje, gospod predsednik, šanovni panje prezidentče, kot smo videli, oba predsednika že tako dobro poznata vsebino, koncepcijo te razstave in glavnega junaka Emila Koritka, da je potrebno dodati zelo malo. Rad bi kot eden od soustvarjalcev te razstave povedal, da je Emil Koritko odigral pomembno vlogo v času prebujanja slovenske narodne zavesti, v času oblikovanja slovenskega knjižnega jezika in zlasti v času utrjevanja novih pogledov na vrednost ljudskega izročila. Zato nosijo ulice v slovenskih mestih njegovo ime in njegovo ime je zapisano v vseh slovenskih zgodovinskih knjigah in šolskih priročnikih. Razstava je nastala na pobudo predsednika Državnega sveta Republike Slovenije, gospoda Alojzija Kovšce, in se oddolži predvsem o priložnosti 180. obletnice Koritkove smrti. Rad bi še dodal, da je vso gradivo iz Narodne univerzitetne knjižnice v Ljubljani, tu so izvirna Koritkova pisma, predstavljeni so rokopisi in pa prve originalne izdaje slovenskih pesmi krajinskega naroda. Zahvaliti se je treba za postavitev razstave sodelavcem Narodne univerzitetne knjižnice, ambasade Republike Poljske v Ljubljani, no in v majhnem deležu tudi katedri za polonistiko Filozofske fakultete Uniwersytetu w Lublanie. Szanowny panie prezydencie, już nie trzeba dużo dodawać, bo widzę, że prezydentowie bardzo dobrze już znają bohatera tej wystawy przygotowanej z okazji 180. rocznicy śmierci Emila Korytki. Emil Korytko odegrał specyficzną, istotną rolę w okresie budzenia się narodowego Słoweńców, w okresie kodyfikowania słoweńskiego języka literackiego i przede wszystkim utrwalania nowych poglądów na wartość przekazu, ustnego przekazu ludowego jako dziedzictwa narodowego. W tym była jego szczególna, specyficzna rola i dlatego figuruje jego imię jako nazwy ulic w miastach słoweńskich i figuruje we wszystkich podręcznikach i opracowaniach historycznych dziejów Słoweńców. Wszystkie zbiory pochodzą z zbiorów Narodowej i Uniwersyteckiej Biblioteki Słowenii. Współpracownicy tej biblioteki również pomagali przy przedstawieniu tej wystawy, która powstała z inicjatywy prezesa Rady Państwowej Republiki Słowenii pana Kovscy. Dziękuję uprzejmie. Najlepša hvala, profesor Jež. Dovolite mi, da povabim vse predsednike, predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja, predsednika Republike Poljske Andrzeja Dudo, predsednika Državnega zbora magistra Dejana Židana in predsednika Državnega sveta Alojza Kovso na spominsko fotografiranje.